En lep dober večer, skoraj da lahko rečemo že silvestrski, vsekakor pa zadnji v letu 2017 iz naše tedenske izdaje, drage gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje. Ekipa se bo tudi tokrat potrudila, da vam ponudi oddajo, v kateri boste izvedeli marsikaj zanimivega, kot smo to počeli vso sezono in kot bomo to počeli tudi v prihodnje. V še zadnji tedenski izdaji letošnjega leta pa najprej v našem studiju pozdravljamo Vladimiro Skale iz pravlične dežele. Vladimira, dober večer. Res je, en lep dober večer. Želim, mi smo že čisto silvestrsko v bistvu obarvanje pripravljeni v 13-dnevno dogajanje. V bistvu teče pravlična dežela in pravlično Celje. Vsak dan pripeljemo en pravlični vlak, se pravi danes iz smeri Velenja, jutri iz smeri Ljubljane. Ena taka posebna akcija slovenskih novic in nedela, kar je v bistvu velika pridobitev v petek čas. Čakamo vlak iz pravličnega Zagreba, se pravi Zagreba v pravlično Celje in potem v soboto še enkrat Ljubljana, na to pa pravlični silvestrski vlak v dopoldanskem času, ki pripelje otroke smeri Maribor na najotroško silvestrovanje. 26. nas je obiskal dedek Mraz, ta je ta, ki napoveduje mraz in potem zimo, tako da upamo, da tudi to bo in pravijo, da bo tudi nekaj snežink, morda bo pa le za okrasa, ne, vsi v nestrpnem pričakovanju in tako stopnujemo dogajanje. V petek bo naša pravlična gostja Sabrina Zavšek, v soboto Sanja Poljšak Pesen in na najotroško silvestrovanje prihaja Ditka, tako da, če res, kar nam je dedek Mraz obljubil, nas bo v nedeljo 5 pred 12. ujel in seveda bomo mi kar 12 ur pred vsemi ostalimi vstopili v novo leto. Namen v bistvu tega druženja so lepa sporočila, pravlična sporočila, prijaznost, neko spoštovanje. Predvsem pa se mi zdi, kar se kaže tudi v teh dneh obiska, ki je res v bistvu zelo dober, kajti poročajo nam tako z Graca kot Ljubljane, da nikjer ni neka animacija za otroke, a ne, da so v bistvu samo prizorišča. Se pravi, je to en velik kompliment in mi že snujemo načrte tudi za naprej, a ne, to je smelo, da otroci pridejo in če jim samo dovolimo, imajo čas, da malo sami popotujejo skozi zgodbe in si ustvarijo svoje predstave in v bistvu to je tudi namenjenega takšnega druženja. Je pa res morda zanimivo to, da prihaja potem ciljna publika družine in to ni zanemrljivo. Je pa res, da je Celje ena čudovita kulisa, sploh ti, ki prihajajo z vlaki, ko stopijo na res lep Krekov trg v letošnjem letu in se sprehodijo v križ v dogajanje med metropolom in se pravi glavnim trgom, pa med Prešernovo, se pravi kavarno pri Nejcu, bowling in Krekovim trgom ter pravlično deželo, se mi zdi res v tem kratkem času ustvari si nek vtis res lepega mesta in mislim, da je to izhodišče, na katerem je potrebno graditi, pa tudi vedno več gostincev, ki se znajo iti trgovce, se mari vedo boljše kot jaz, pravlični urnik vlakov, ne? Ker to je v bistvu v resnici, ljudje prihajajo v mesto in ti takrat si pripravljen morda nekaj kupiti, malo zapraviti. Je pa neprecenljivo in nezanemrljivo, da je naša prizorišča, da je dogajanje za ston, a ne v Celju. To je zelo pomembno, ker pravličnost je skozi leta postala zdaj kar na tržna niša, ne? Ja. Veste, kako je to? Moje mnenje je, da v bistvu s pravličnostjo se obdati je kar velika odgovornost. To je kar mi, glede na to, da se pripravljamo intenzivno 2 meseca, govorimo o Velenjski zbor, ko naredimo audicijo in ko kdo misli, da je to kar tako, ne, ni. Ne? To je zgodba. Je pa neprecenljiva, ker to zgodbo mi vedno znova stvarimo z novimi mladimi ustvarjavci. In postanejo vrhunski ljudje. Ne? Tudi zdaj potem imamo posebne vlakovne vile, ki gredo na relacije, odkoder pripeljemo obiskovalce. In morda je tudi to pomembno, ti obiskovalci niso prepuščeni samo sami sebi. Oni so vodeni, a ne, v pravličnem Celju in pravlični deželi in potem v teh 2 urah, 2 urah in pol se vračajo nazaj v svoje mesto in svoj kraj. In se mi zdi, da je to tista prava zgodba. Je pa morda lepo tudi to, ker čez praznike so jutra namenjena res najmlajšim, a ne, to pride 2, 3 leta, stari otroci in več, nekateri so stalni obiskovalci, vsako jutro pravijo starši, da dosežejo tudi kakšen rezultat, ne, ker je v bistvu to pogoj, bojo pa vile pomagale, bodo pa vile slišale, pa bomo lahko šli in tako in v bistvu s tem dosegamo ta svoj namen. Se pa tudi izredno trudimo, da ta del z soorganizatorjem Zavodom za kulturne prireditve in turizem Celeja, da ta del ne komercializiramo, se pravi govorimo o področju pravlične dežele in da ostaje v bistvu zgodba
neokrnjena. Da najdemo tisto pravličnost v sebi, tako, ki jo vsi tako, imamo ne, tako. In ki jo sploh v tem najdaljšem mesecu v letu ali pa najbolj veselem, najbolj pravličnem, sploh vidimo v sebi, ne, da jo znamo najti. Vladimira, sej pravlično deželo vsakič jo predstavljamo, tudi sami pridemo s kamero posneti te pravlične trenutke, pa te nasmehe na obrazih, pa te iskrice v očeh otrok, ki verjetno so največje plačilo za ves vaš trud, ampak se pa bo končalo torej zadnjega v letu. To je zdaj še čisto malo dni, ne, odprta pravlična dežela. Tako je, to je še samo četrtek, petek, sobota in nedelja. Hvala, da ste me to vprašala, zaradi tega, ker ljudje pozabijo, da mi v nedeljo 31. Ob 13. uri zapiramo svoja vrata. Morda 13.13 zaključimo in potem rečemo, čez 11 mesecev se zopet vidimo vilinsko. Začenemo pa ob 10. uri za otroško silvestrovanje. Bleščičimo svoje obiskovalce do 10 in 17 minut. To je v bistvu čisto posebno doživetje, kamor pridejo otroci, da so tudi del vilinskega dogajanja. Potem pričakujemo ob 11. glasbeno gostjo Ditko, 5 do 12. samega Dedka Mraza in potem bomo rajali, seveda odštevali novo leto, točno v povdne, ko zvono odbije in poletijo baloni v nebo. Se pravi, mi nazdravimo z otroškim šampancem in potem rajamo do 13. ure, ko v Celju seveda lahko silvestrujejo naši pravlični gostje dvakrat, se pravi, točno v povdne. In mislim, da je to tudi za starše zanimivo. Letos je to nedelja, ne, Silvestrovo in ti dnevi, ko so prosti, tudi dela, so še toliko bolj zanimivi za družine. Ti z otrokom tako ali tako moraš iti ven, se malo podružiti. In če mu dovoliš, veliko krat se pogovarjamo, ko kakšni starši med pravljico nekaj sprašuje otroka, če ima rokavičke, kapo, če bo to in ono. In otroci ne morejo dveh stvari naenkrat poslušati, ne? Se veliko krat rečemo, kako smo starši posesivni ali pa ne dajemo priložnosti. Nekateri pa se znajo iti in dovolijo in so del te pravljice. In mislim, da je otrokom res ostane potem nekaj njihovega. Ne? Res je. In tudi v bistvu ta naravna kulisa in lučke in vse je res pravlično in doživeto in pa še res v ta čas. No? In to, tako tudi naj bo, ne? Ja, res je. Vladimira, torej, kaj pa potem silvestrovanje, ko si že ravno tu, no, nas povabi še na to silvestrovanje, ki pa bo dejansko tudi za odrasle in ki bomo, se pravi, v noči iz 31. na 1. presedlali iz 2.17 na 2.18. Potem pa se dogajanje stopnjuje v Celju, se pravi, po 13. sprehod se mari še, dokler ne zaključijo 31. se pravi, gostinci in seveda veliko silvestrovanje na Krekovem trgu. Krekov trg letos ponuja res zavod se izredno potrudi odlične koncerte in dogodke in seveda skupina Kingston in tako se bo popeljalo v novo leto, rajanje, dobra družba. In morda še to zanimivost, tako kot je tudi v tujini, ni ovira tudi, če je dež ali če je slabo vreme, ne, če so izvrstni koncerti, ljudje pride koncert poslušati, vreme še nikoli ni bila ovira za dobre stvari in ne tako tudi ostane. Ne. Res je. Vladimira, dovolj, bodi besed za enkrat. Ja. Mi pridemo silvestrovati, pravlično se družiti, torej še zdaj tako. Te zadnje vzdihljaje letošnje pravlične dežele, ki je po prvih ocenah uspešna. Ja, zelo. Mi smo imeli v bistvu samo prvi dan slabo vreme na otvoritvi in tudi takrat je bilo veliko obiskovalcev. Je pa to velika odgovornost, takoj ko imaš napoved pravličnih vlakov. Ne moreš v bistvu pustiti obiskovalce v Celju, kar tako, brez vodenja in animacije. In tu se mislim, da res izredno potrudimo. In ne nazadnje nam to kažejo tudi ostali obiskovalci, vse posod, vlaki so polni in to je en velik kompliment. Tako, ne. Si nihče ni mislil, da bomo kdaj tako razvili en projekt. Ki ste ga razvijali torej že kar, ne, dolgo, ja, 18 dolga, leta, dolga ne, leta. 18 ne, let in na začetku ni nihče verjel. Ravno včeraj je prišla Mojca Krajnc, tudi vaša bivša sodelavka, prva vila je bila in so malo obujali. Tri pravlične vile so bile, kostume smo si sposodili v gledališču, danes snujemo kostume za odlično oblikovalko Stanislava Vavda Benčevič. Vso zgodbo sledi, ne, ga razvija tudi strokovno kostum in mislim, da je to ta prava pot, ki se ne nazadnje potrjuje, samo v delcih jo moramo še nadgraditi. Tako vsako in bo, leto, ne? Bo zgodba, mislim, da uspešna tudi kot produkt, ne nazadnje pa je se kaže kot produkt zanimiv za turiste, kar je morda bistvo za Celje tako, in regijo. Tako, absolutno, to povezovanje. Ja. Vladimira, hvala lepa. Se vidimo spet kmalo v pravlični deželi in pa pridemo odštevati tako pri otroškem silvestrovanju, kot potem pri tistem za odrasle. Saška, najlepša hvala vam in celotni ekipi, torej se bova objemale v pravlični deželi. Tako, za absolutno. Novo leto. Hvala pravlično, lepa. Kot se spodobi. Hvala lepa. Tako, drage gledalke, cenjeni gledalci, od pravlične dežele, pa potem, ko bomo uspešno vstopili v novo leto,
pa k mojima dvema naslednjima gostoma, ki pa bosta ponudila morda malo manj pravlično vzdušje, ali pa ne, novoletni skok v Savinjo, iz toplega v hladno Savinjo, kako bo vse skupaj potekalo letos, pa čez nekaj trenutkov. Tako, drage gledalke, cenjeni gledalci, zdaj pa ja, počasi bomo skočili v Savinjo, ki ima, ja, koliko stopin bomo zdaj le malo tudi raziskali in pregledali. Vsekakor pa v našem studiju pozdravljam Dušana Kondo in Jožeta Tanka. Lepo pozdravljena oba. Ja, zdravo. Dobar večer. Zdaj se verjamem, da naše gledalke, gledalci že točno vedo, ko vaju skupaj povabimo v studio, že vedo, zakaj vaju povabimo. Točno, ja. Se pravi, da bomo tudi letos lahko skočili v Savinjo. Dušan, pa najprej, kolikič že? Ja, v Celju na špici devetič. S tem, da eno leto prej je Jože sam skakal v Savinjo. In on je to moralni oče, ali pa on je absolutno začetnik tega v Celju, tako da drugo leto jubilej na špici. Aha, desetič. Jože, torej ste najprej preverjali teren, kako in kaj. O temperaturi pa koliko, no, recimo, je bila temperatura v Savinji na novega leta dan, tako približno? Ja, tako nekak, tu se giblje okoli 2 do 4 stopinj. Uh-huh. Bilo je pa meni se zdi, da pred lani, ko je plavo led. Eno stopinjo. Tis je bilo pa res kruto. Ampak to je za špartance, tako jaz tako, rečem. Ne? Tako, to je novoletni skok v Savinjo za tiste najbolj pogumne, ki pa jih je Dušan. Se mi zdi skozi leta kar ogromno. Ne? To ne govorimo zdaj o 2, 3 pogumnežih. Ne. Jože je to skupaj z mano in še nekateri smo začeli. Je bilo, mislim, prvo leto 8 ali 9 ljudi, uh-huh. Pa na bregu je bilo 50 gledalcev, slučajno mimo idočih. Pa je pa vsako leto to rastlo in zdaj smo se ustavili na številki tam plus minus 50 ljudi, to pride. Uh-huh. Najrazličnejših starosti, tudi tam do skoraj 80 let, ali pa tudi otrok stari 12 let, tudi vedno je neki žensk vmes. Na bregu je pa vedno več ljudi, ne? Uh-huh. Tistih, ki to radi pogledajo, se poveselijo, si voščijo novo leto. Tam 1000, 1500 ljudi uh-huh. pričakujemo tudi letos, tako da se moramo kar pripraviti. Ne? Da ker to je že za en dogodek, ne? Ki ga Celjanke, Celjani pa tudi tisti iz okolice že kar čakajo. Seveda. Absolutno, to je na novega leta dan glavni dogodek v Celju. Ne? In tist dan smo pač popularni. Ne? In sploh, če je lepo vreme, pride veliko ljudi letos, kukor vidim, bo zelo toplo. Ne? Uh-huh. Tako da Savinja je tudi zelo izredno lepa, zelena, malenkost višja, ker so bile padavine v decembru precejšnje. In je res, jaz mislim, da bo letos znat padi tudi kak rekord, uh-huh. ker bo toplo vreme in ljudi, tudi tisti, ki kolebajo, se bojo, mi dva z Jožetom jih vabimo, ne? Da pridejo na špico, ob enih se prijavijo pri naši službi, to ima Jože vedno čez pedantno in potem ob dveh, točno ob dveh, grejo prvi noter. Ob dveh torej na novega leta dan se skoči v Savinjo, ki bo, predvidevam, glede na vreme, ki je zdaj kar prijetno, ne, temperature so kar tam nekje 6-7 stopinj, čez dan celo više, koliko približno no, bo imela Savinja? O 2 do 4 stopinjah, ne vem, če bomo letos govorili. Bo prijetno topla bo po moje okoli 4-5 stopinj. Ja. Rekordno toplo. Malo bolj glede na to, da imam reševalno službo, če me malo skrbi, velik vodostaj večji. Ne? Ja. Ampak bomo tak naredili, da bo plavanje varno. No, uh-huh. No kako je lahko plavanje varno pri taki temperaturi? Tu pa, jaz sem tak rekel, tisti, ki prije plavati, so špartanci. To so ljudje, ki so ko se pripravljajo psihofizično, pa nam zdaj rekel, da morajo priti k meni trenirati v Koprivnico. Ne? Ampak so ljudje, bolj ko ne, srednjih let, ki imajo že določene izkušnje in do zdaj nismo imeli dobenih težav, ne? Tudi imamo prej ogrevanje, potem predlagamo, da se kljub nizki temperaturi, pač zimski, uh-huh. da se izogibajo alkoholu, ki ga lahko pol pač dobijo predušano kasneje, za šampo. Kasneje, ne, po skoku v Savinjo. Ne smejo se zagreti z alkoholom. Ja, ne, ja. Misli, čeprav, lejte, to zdaj ni nekih pravil ali pa prepoved, pač vsak plava svojo odgovornost. Ampak poskrbimo, da
da je varno, note so vedno štirje reševalci, mm-hmm. plus kaj je kaše, ker se vedno najde kakšen, ne, ki krši mm-hmm. to, kar mi tam jim svetujemo. No in ga pol odnese dol, pol pa Dušan ima svoje kajakaše, ki pohitijo za njim. Za njim in ga varno pripeljajo do brega. To se je že dogajalo. Mi postavimo boje in v bojah je treba plavati. Tam v principu je v redu. Ne? Ampak so taki, skoči na glavo pa ga lepo odnese. Ne? Mm-hmm. Se pravi... To so vedno eni in isti. Ne? Aha. Ja. Te so najbolj nori. Ja, seveda, še bolj kot mi dva. Še bolj. Ampak ko pridejo, ne, ko pride vsak se prijaviti, oziroma kako zdaj, če bi recimo naš kolega Branko Pušnik, ne vem, želel letos priti, skočiti v Savinjo na novega leta dan, torej 1. januarja, kaj, ob 2. popovdan. Ja, ga bomo prepričali na televiziji, ker ekipno je pač treba skupaj stopiti, ne, bo pač Branko se žrtvoval za nas. In ko pride recimo Branko do recepcije, oziroma kako zdaj to poteka, kako se bo prijavil? To smo nekako gor te veliki klubski sobi. Klubski sobi, kjer imajo kajakaši ali pa zelo recimo so novoletne. Karkoli, univerzalna soba. Ja. To je velik prostor, ki sprejme rečemo 100 ljudi. Ne. Tam imamo prijavno mesto, potem vsakemu damo številko, napišemo na levo ramo, ker se pač plava s tokom, ne? Aha, tako, ja. Tako da vemo, da imamo pač kontrolirano. Po plavanju so pa pač pravilih ne skupaj, tako recimo imajo pravoslavci, ki so imeli letos prvič gor, tudi pridušam pri tebi. Ja. Oni so plavali pa proti toku, aha. Ampak v tisti dost nizki vodi, oni pa plavajo za zmago, ne? Aha, ne tako tu, da odplavaš, pa greš ven, aha. Ker to čista rekreativna, zadevšna. Nič tekmovalnega. Ti smaja pa tekmovalni naboj, pa moram priznati, da je zelo prijetno biti z njimi. Ne? Uh-huh. So pač pravoslavci, ne? Mislim, so zelo odkriti. Uh-huh. No, če rečem, da sem jaz 4-5 plaval že v Šapcu, po Savi, tam sem v stvari prišel na to idejo, ki smo je pol z Dušanom skupaj začeli uresničevati tudi v Celju. Ne? In letos torej že 9. v Celju. 9. ja. Tako da 10. bo pa, moramo pa nekaj posebnega. A moramo neko fešto dadeti nek dober ansambl. Ti boš imel takrat novo kuhno. Kaj bo, kaj globija se linija takrat, nova, ja. Ne vem, kuhna bo nova, obletnici. To ja, ob 10. obletnici Savinja verjetno še ne, sigurno še ne bo globlja. Govorim Dušan. Ja, sve vem, kaj misliš. Jaz, to so želje vseh nas. Dejansko mi imamo malo zares, malo zahecano knjigo. Imamo skoraj 12.000 podpisov Celjanov in vseh, ki pridejo na špico. To je idejni projekt, je narejen. Občina Celje je naročila idejni projekt, vendar to še ne pomeni, da bo kar jutri po jutrišnjem to stalo. Naše sanje so hidravlični jez, ki je s vsemi študijami, ki so pokazali in so narejene, nikogar ne bi poplavno ogrožal. Nad jezom bi se naredilo veliko kopališče za Celje, pod jezom pa prava kajakaška proga. To ne bi bila pridobitev samo za naš klub, pa kar res vrhunska pridobitev, da ne bi non-stop vozili naše fante v Ljubljano in druge po Sloveniji in po svetu na treninge in tekme, ampak bi Celje postal pravi svetovni kajakaški center. In pa predvsem Celje bi imel mestno plažo, jaz sem te načrte videl, to je prekrasno, bil bi to en res, res velik športno-rekreacijski kompleks, ki si ga Celje po moje zasluži, sploh zdaj, ko je Savinja čista, če gremo dan za Savinjo, zelena je, ko Soča. Savinja je čista, te čistilne naprave so svoje naredile in zdaj je pa čas, da nekaj na tej Savini naredimo. Mm-hmm. Imamo štadione, imamo dvorane, imamo marske v Celju se je naredili na športni infrastrukturi. To pa bi bilo za kajakaše, predvsem pa za mesto Celje in vse turiste, ki pridejo v Celje. In jaz verjamem, da z leti bo to nastal, da se bo najdel, predvsem, da se bo najdela finančna struktura, tu moramo dobiti evropska sredstva in jaz verjamem, da bo čez nekaj let to stalo in potem bomo skakali v globoko Savinjo, pravo doživetje bo to, ne zdaj, ko se tam malo po kamnih plazmo, ne jože, sploh kadre nizka, Celje bi imel eno velika pridobitev bi nastala.
No, držimo pesti. Ja, ja. Predvsem, vsako leto, Dušan, ja, te povprašamo že, o tem. Jaz pravim, Dušan mi je najbolj še eden večjih prijateljev, če ne, že največji, ker smo bila včasih sodelavca, pa še vedno sodelujemo pač na športnem področju. Tako da ta jez bi bil tudi za druge vodne športe, ja. Recimo za jadranje, surfanje. Veslanje na mirni vodi. Veslanje na mirni vodi, supanje in tudi ja. Plavanje v končni to. Fazi. In to je... Bi lahko izkoristili, ne? Dobro. Mislim, trenutno bi bilo bolj pametno, kot da se vlaga v Šmartinsko jezero, kjer se praktično tist, kar se naredil, je zelo malo, vsaj kar z mojega vidika tiče, ne. Tu bo pa takoj rezultat, ne. In jaz upam, ne, tekoča bo... voda, sploh ta lepa zdaj Savinja, kot je, bi dala mesto Celju piko na i. Celje bi bil biser ob Savinji, tako smo že včasih so rekli, že pred drugo svetovno vojno našemu Celju in vemo, da je Savinja neizkoriščena praktično in da je po letnih mesecih, ko se najbolj vesla, ko se najbolj vodni športi pač so v razmahu, da je zelo, zelo nizka. Lahko greš čez njo, pa nisi si kolena zmočil. To bi bila pa zdaj globoka voda, tam na začetku 3 metre, pa pol 2, pa od Petrička više gore 1 meter. In to bi bilo res, res bi bila to čudovita stvar. Ob tem projektu je tudi narisan most, brv, ki gre malo na špico čez, tako da je to pol takoj povezava z Petričkom, ne? Ki po moji oceni bi se tudi moral čim prej nekaj narediti z njim, ker to dejansko je celjska sramota. Ne? V mladih časih smo vsi hodili. Kaj je včasih bilo, kaj smo hodili, Petričko? Mislim, jaz verjamem, da se bo tudi Petriček zrihto. Jaz sem sicer človek špica, že na špici 40 let, sam sem pa tudi zato, da se ta Petriček čim prej uredi. Ker je le ena taka točka praktično na robu Celja in vsi vemo, kaj Petriček včasih bil, pa kaj bi lahko tudi bil. In verjamem, da špica, pa ta povezava, most, pa Petriček tudi bo. In zdaj sam vprašanje časa. Ne. Mislim, da neka volja v Celju že je. Najti moramo, tako sem prej rekel, finančna sredstva in to narediti. Glavna je volja, ne? Da je zdaj potem pa lepo strunjena. Ker je volja, je tudi pot. Ne. Tako, res je, absolutno. Ja, nič, potem pa, kjer je volja, je tudi pot, dajmo no, še enkrat zdaj povabiti vse naše gledalke, gledalce, tisti, ki še morda kolebajo, čeprav nekaj verjamem, da jih je že odločenih, da pridejo na novega leta dan v Savinjo. Večinoma, ne. Ja. Legendarni Jože, tanko ti to povabi, ti to lepo znaš povedati. Jaz bom tako rekel, oba dva delama na tem, da tudi osebno povabimo ljudi, ki recimo, ki eno, ne sme reči ne. Ne? Ja. In pride, pol je pa ponosen na to, da je skočil v hladno vodo, ki je odraz tudi, bom rekel, nekega športnega življenja in pa pogum. Ne? Ste še vedno edini v Sloveniji, poleg morja seveda? No? Ja, na morju imajo, v Portorožu, ampak recimo mi imamo tu, smo edini na tekoči vodi. Na tekoči vodi in hladni vodi, ne? Ker morje ima zelo koliko, ker se 12-13 metri. To ni primerljivo, ne? S tem, da je Portorož turistično mesto, tam so tujci, turisti, ki pač... Polni hoteli so letos ponovno. Tako, ne. Tam je tisoče ljudi. Ni problem. Seveda je tudi tam veliko več v vodo skoči. Ni težko zbrati mase ljudi potem, ne. Seveda, ampak kapaciteta pri nas je več kot 50 ljudi, ne. To je veliko. Mi imamo željo, da bi enkrat tudi 100 padla. Ne? Ja, drugo leto bomo vse naredili, ko je 10 let 100 ljudi. Ja, 10 letnico bomo probali tudi ko bo pa jaz, pa globoka voda, pa gremo na 300 ljudi. Da Portorožo točno to. Se postavite po robu. Tavi Nino Cokan to dela, ja, ne, Celjan. Ja, no, se je on je tudi. A pride Nino tudi? Ja, Nino ne more priti, ker on dela isti dan v Portorožu. Isti tam, Nino je naš prijatelj, vsakam čast, on mar skaj dela, ne, res je. Da razmiga Celje in Slovenijo z raznimi športnimi aktivnostmi, tako da upam, da se mu letos ne bo pomoč zrušil spet v Portorožu. Ja, lansko leto je prijatelj se zrušil, ne. Tebi so morali zažgati čolnarno, da imaš zdaj super čolnarno. Ja, ne? Vedno nekaj mora biti, nekaj ne, mora da biti, potem, ja. Ja, dobro. Ja. Ja, fino, hvala lepa. Nič, se vidimo, mi pridemo vsaj s kamero, ne, če že drugače ja, ne, ja, potem ja, 1. Lepo, januarja ob 2 popovdan, torej, tak da je. Pogledamo vse skupaj. Spremljevalni program pa bo, ne, tudi v Seveda, ja, ja, ja. Bo fajn, glasba naštivana, kaj za podzob, za pojest. Tudi vsi tekmovalci in vsi organizacije dobijo en dober bograč letos, super. Jih bomo počastili. Vsak bo dobil lepo plaketo,
še kako presenečenje, tako da en lep popodanski, prvi januarski dan na špici. Ki naj potem traja vse leto. Štart ob dveh, konec, koliko je tema. Dobro, jaz se 2. januar je zdaj frej, ne, po novem. Spet in je prav tako. Mi padamo iz praznika v praznik. Ja, res je. Tako da jaz sploh ne vem, kako Slovenija zasluži še. Ja, le. Dobro, mal heca, ne, mora tako, biti. Ne. Ja, upam, da se boste lahko potem hecali tudi, ko boste v ledeni Savinji, ne, potem torej kazali svoje junaštvo, ne, ki ne, je pa sej, tudi dobro za zdravje, ne, to treba povedati. Vem, ampak recimo, mi dva imamo toliko obveznosti, da ni smiselno skakati v vodo, ne. Poleg tega smo že malo v srednjih letih, da bi skakala. Zdaj, to, ampak pridajo ljudje, stari tudi čez 70 let. Ne. Zelo dobro. Pa mladi. Ne, ker, nikoli ni prepozno. Ja, enkrat, 2-3 leta nazaj je prišel en, ki je imel, ma tist otrok ni imel več kot 6-7 let. 6-7 let, ja. Tist mi to ni bilo všeč, ja. Sicer ga je držal. Je bila zraven, pa oči. Ampak dobro, to, vikingi so metali svoje otroke na to vodo, ne. Bomo tukaj zaključili, draga moja gospoda. Hvala lepa za obisko našem studiju. Hvala. Ja, nič, se vidimo na novega leta dan. Lepo bodite, srečno. Ja, srečno. Tako, drage gledalke, cenjeni gledalci, mi pa še k tretjemu gostu, kaj bodo počeli v Muzeju novejše zgodovine Celje v novem letu in kaj so počeli še zadnji mesec letošnjega, izveste kmalu. SX4 S-Cross z dvoletnim brezobrestnim financiranjem, gorivom v vrednosti 800 evrov in zimskimi pneumatikami na platiščih. Suzuki Way of Life. Gradite, prenavljate, strokovnjaki iz Cinkarne svetujejo. Kako pravilno lepiti keramiko? Pri polaganju keramike razmere niso vedno enake, zato je potrebno s prstom preverjati nastanek kožice na površini nanesenega lepila. Lepilo nanesemo na toliko površine, kolikor ploščic lahko v tem času prilepimo. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Urbani terenec z odličnim 4x4 pogonom in mali mestni okretnež sta vozili prilagojeni za življenje. Outlander posebna izdaja 6000 evrov popusta in Space Star že od 7990 evrov. Prazniki so pred vrati, v Birobitu pa so pripravili pestro ponudbo promocijskega materiala. Če ste na tesnem s časom, le preverite njihovo ponudbo v novi Birobitovi B2B trgovini. Naročeno pa vam bodo pripeljali tudi na dom. Izkoristite priložnost do konca leta in se prepričajte o njihovi pestri ponudbi. Za vas so odprti vsak dan od ponedeljka do petka med 8 in 15 uro. Le preverite njihovo ponudbo v novi Birobitovi B2B trgovini. Izvirska voda iz zaščitenega gozdnega izvira Lurd. Oda. Le voda. Nakup lesnih peletov pri ECE je prava odločitev. Preverjena kakovost, brezplačna dostava do doma in plačilo na obroke. ECE – energija prihodnosti. Borza nepremičnin. Nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Poslovne prostore z lastnimi parkirišči imajo na dostopni lokaciji nasproti glavnega vhoda v Celjski sejem. Posredujejo pri prodaji vaše nepremičnine, svetujejo in odkupijo vašo nepremičnino, sestavijo pogodbo za vse vpise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujejo ter še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin. Tako, drage gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, zdaj pa še k našemu tretjemu gostu, Egon Horvat iz Muzeja novejše zgodovine Celje, z nami, pozdravljeni. Lepo pozdravljeni tudi vi.
Konec leta, spet obisko v našem studiu, še zadnji letos, zdaj lahko rečeva, da je zadnji, ne? Zdaj ne prideš več letos k nam. Tako je, zdaj ne prideš, da se bomo naslednjič morda januarja srečali. Tako, ja. Konec januarja, ampak povej pa, kaj ste počeli v tem mesecu v Muzeju novejše zgodovine Celje. Konec prejšnjega meseca si nas povabil na kar nekaj prireditev, ste jih izpeljali? Seveda, vse smo odlično speljali, vsi dogodki so bili izredno dobro obiskani, vidi se tudi utrip tega veselega decembra, se pravi tudi utrip ostalih dogodkov, ki so zagotovo privabili tudi v naš muzej obiskovalce, tako mlade kot stare in smo prezadovoljni, lahko rečem, no, z obiskom, ki smo ga doživeli. S tem, da bi še ob tej priložnosti do konca decembra izpostavil tako in še povabil obiskovalce, predvsem najmlajše, in sicer to v četrtek in v petek. Pred novoletni četrtek in petek vabimo na počitniške ustvarjalne delavnice, najmlajše, se pravi otroke prvih dveh triad osnovne šole, se pravi tudi do druge triade, se pravi tudi predšolski otroci vabljeni in sicer za tisto ceno evra in pol so lepo vabljeni od 10. do pol 12. v četrtek in v petek še torej. Potem pa nekako zaključimo s počitniškimi ustvarjalnimi delavnicami letošnjimi in pa še omenil bi še četrtkov večerni dogodek in sicer ob 17.30 uri vabimo na Hermanov oder najmlajše, kjer se bo odvila sladkorna dežela, ki jo pripravljamo z zavodom Celeja Celje. To je pa brezplačna predstava, tako da lepo vabljeni vsi. Da pridejo in da se malo posladkajo še v teh zadnjih dneh. Tako je. Vsaj, ne, z igro, s predstavom. Kako pa potem v mesecu januarju boste imeli dopust ali delate? Tudi v januarju bomo delali, seveda bo nekoliko mirneje kot v decembru. Začnemo pa recimo z 9. januarjem, ko pričnemo z občasno razstavo in sicer 110 let javnega šolstva, javnega glasbenega šolstva v Celju, ki pripravljamo, to pripravljamo razstavo skupaj z glasbeno šolo Celje. Potem pa nadaljujemo 20. januarja zopet s četrto predstavo Hermanovega abonmaja, tako da nagovarjamo najmlajši, obiskal nas bo obuti maček. Nadaljujemo pa v sredo, 24. januarja, se pravi predzadnja sreda v januarju, ko pa odpiramo kar dve razstavi in sicer gostujoči in sicer skupaj z Muzejem novejše zgodovine Slovenije pripravljamo Slovenci v nemških koncentracijskih taboriščih, občasno razstavo. Istočasno ob 17. uri pa pripravljamo z Mariborsko sinagogo tudi razstavo Kamnite solze, ob čemer bi še pa izpostavil, da po odprtju obeh predstav sledi še pa predavanje magistra Borisa Hajdinjaka in sicer o slovenskih Romih v Auschwitzu. To bo sreda, zadnja sreda v mesecu, ki je obenem tudi zadnji dan, zadnji januarski dan, se pravi 31. decembra, pa pripravljamo v popoldanskem času, v popoldanskem času se upravičujem z muzejem, v muzeju pripravljamo novo razstavo občasno in sicer zabavna matematika, ki jo pa pripravljamo v sodelovanju z muzejem iz Nemčije, iz Grizna in pa z gimnazijo Celje Center. In ta razstava bo tudi na ogled do 7. marca. Zvečer še pa v sredo, torej 31. decembra, še pa pripravljamo... Januarja. Ja. Kako čas hitro beži, ampak res, ne? Še kar smo v decembru, se vidi, da je bil pester, torej zadnjega januarja se upravičujem, ja še pa po odprtju te razstave pripravljamo v bistvu nekak recital Anatola Šterna in sicer Krst pri Savici. Zelo dobro. Se pravi, da že grete kar v kulturni mesec, a ne, kot se spodobi. Tako mesec je. Februarja. Tako je, ampak kulturni mesec. Ampak potem bova drugič, a ne, ker tako februar se bo 1, 2, 3 tu, ampak počakajmo še najprej malo, a ne. Me pa zanima, kako lahko med prazniki zdaj, ki prihajajo še ti zdaj zadnji decembrski dnevi, pridemo k vam, kakšen imate delovni čas? Aha, hvala lepa, da ste me upozorili tudi na to, se pravi... Da ne bomo ostali pred zaprtimi vrati. Tako je, imamo nekoliko spremenjen ta vozni red in sicer bi upozoril, da vse dni delamo po normalnem urniku, razen 31. decembra in 1. in 2. januarja, ko pa smo zaprti cel dan. Se pravi, tri dni od 31. do 2. januarja imamo zaprta vrata oziroma smo tudi mi malo na počitnicah.
Pravilno. Pa verjamem, da ne boste, ker boste pripravljali novo sezono, januarsko že. Absolutno, absolutno. Ja, bomo tudi izmislili nekaj tam. Jih boste pa toliko na širše odprli, torej že s 3. Januarjem, z vsemi prireditvami, ki pa si jih tako ali tako že omenil v mesecu januarju. Jih pa lahko najdemo, vidimo, se seznanimo z njimi še kje, drugje. Tako je na naši spletni strani in pa na socialnih omrežjih. Mm-hmm. Poiščete Muzej novejše zgodovine Celje in sproti nekako osvežujemo in sproti obveščamo o dogodkih, morebitnih spremembah in vsem ostalem. Egon, hvala lepa za letošnje obiske. Zdaj ob koncu leta ti lahko zaželim vse najlepše, vse najboljše. Hvala za sodelovanje v tem letu. Naše sezone ni konec, začnemo že tako je v januarju in konec januarja vabljen spet, da prideš, da nas povabiš v Muzej novejše zgodovine Celje, torej da se kmalo spet vidimo. Ampak srečno pa v tem prehodu iz 2017 na 2018. Hvala tudi vam in vsem vašim gledalkam in gledalcem ter našim obiskovalcem. Uh-huh. Želim vam in srečno 2018 in seveda vabljeni k nam. Na obisk. Hvala lepa, srečno. Hvala tudi vam. Še zadnjič v tem letu pa se poslavljamo iz naše tedenske izdaje tudi z rubriko Upravna enota Celje svetuje. Načelnik Upravne enote Celje, Damjan Vrečko, je tudi tokrat z nami. Lepo se imejte v imenu celotne ekipe tedenske izdaje in televizije Celje, pa vam torej tudi mi želimo srečno in zdravo 2018. Radi bi ukinili društvo. Kakšen je postopek in kako je glede razdelitve premoženja? Ko člani društva sprejmejo odločitev, da bo društvo prenehalo, to storijo tako, da na najvišjem organu društva, skupščini, sprejmejo sklep o prenehanju društva. Poleg odločitve o prenehanju društva, mora sklep vsebovati tudi odločitev o prenosu premoženja društva. Premoženje društva, ki ostane po poravnavi vseh obveznosti, se lahko prenese na drugo društvo, zavod, ustanovo ali drugo nepridobitno pravno osebo s podobnimi cilji ali delovanjem. Če društvo v sklepu ne določi naslednika premoženja in ga tudi na podlagi določb temeljnega akta ni mogoče določiti, premoženje društva pripada lokalni skupnosti, na območju katere je to društvo imelo svoj sedež. Deljenje premoženja med člane društva ni dovoljeno oziroma je nično. V 30 dneh po opravljeni skupščini mora zastopnik društva na krajevno pristojno upravno enoto vložiti vlogo za izbris društva iz registra društev. Ali lahko društvo opravlja gostinsko dejavnost ter v katerih primerih? 25. člen zakona o društvih določa, da lahko društvo opravlja pridobitno dejavnost pod pogoji, ki jih za opravljanje te dejavnosti določa zakon. Pridobitna dejavnost mora biti določena v temeljnem aktu in mora biti povezana z namenom in cilji kot dopolnilna dejavnost nepridobitni dejavnosti društva, ter se lahko opravlja le v obsegu, potrebnem za uresničevanje namena in ciljev oziroma za opravljanje nepridobitne dejavnosti. Društva, ki imajo gostinsko dejavnost določeno v svojem temeljnem aktu, lahko upravljajo gostinsko dejavnost, vendar samo v skladu s 25. členom zakona o društvih. Za opravljanje gostinske dejavnosti morajo izpolnjevati vse pogoje, ki jih določa gostinska zakonodaja. We'll be right back.